Zadnji avgustovski ponedeljek bo tudi letos rezerviran za salon Traminec, ki ga pripravlja klub Dišeči Traminec, hram vinske kulture. Dogodek, ki je zadnjih 7 let bil na gradu Negova, se letos seli pred zdravilišče Radenci in sovpada s sejmom Agra. Letos bomo lahko okušali 100 vrst tramincev iz 8 držav. Dogajanje bo tudi letos bogato med 17. in 23. uro. Približno 1000 obiskovalcev se zvrsti na dogodku, ki traja od 17. do 23. ure. Namenoma je seveda koncipiran na prvi dan v ponedeljek v času sejma Agra. Tudi letos se bomo potrudili, da bomo nabrali najboljše evropske tramince. Tudi letos računamo na tisto magično številko 100. Povabili bomo k sodelovanju izjemne slovenske kulinarike. Nadaljujemo z edukativnim značajem salona Traminec. To je mala šola vinskih okusov, ki poteka v izvedbi somelija in vinskega viteza Danila Štajerja. Letošnja glasbena nastopajoča je Nejša. Jernej Dirnbek, ki je avtor himne Salon Traminec, bo himno tudi v živo zapel. Pa še dve taki spremljevalni novosti. Ena je ta, da ponovno obujamo tradicijo pesništva na Salonu Traminec in sicer smo se povezali z založbo Pivec in z velikim pesniškim turnirjem, ki prav ta čas poteka po Sloveniji, tako da nas bodo počastili z obiskom tudi vitezinje in vitezi pesništva in pa slikarka iz Radencev Tatjana Mijatovič bo razstavila svoja platna. To je zdaj tako malo za začetek, da se ogrejemo. Besedo bom seveda predala svojim kolegom, da vsak svojega področja pove kaj več. Mi smo izjemno veseli, torej mi pomeni klub Dišeči Traminec, hram vinske kulture, ki od leta 2010 torej prireja Salon Traminec. Zelo veseli smo, da smo v partnerjih našli dve tako odlični, eminentni organizaciji, na eni strani seveda občina Radenci. Radenci so kraj, kjer je se turizem v Pomurju začel in je iz Radencev pravzaprav zraslo vse, čemur smo priča danes v Pomurju. In pa seveda direktorica hotela oziroma zdravilišča Radenci, v čigar zdraviliškem parku bo dogodek potekal. Veseli smo, dobili smo torej vso podporo, tako vsebinsko, organizacijsko, in smo prijetno vznemirjeni pred 8. salonom Traminec. Zdaj bom najprej dala besedo, ker vendarle težišče dogodka je v predstavitvi tramincev iz ne samo Slovenije, ampak tudi držav, kjer pač Traminec pridelujemo, Danilo Štajer, da predstavi majčkeno letošnji ta vinarski program, vinski program. Izvoli, Danilo. Hvala, Norma. En lep pozdrav tudi v imenu Vinske hiše Štajer. Kot smo že slišali v uvodu, je za vse skupaj krivi Traminec, ne? Ta posebna sorta, za katero vemo v zadnjem času, nam je tudi genetika pomagala malo zadeve raziskati, da je ena starejših sort na svetu. In zato mislim, da je lahko ta regija, tudi naša, zelo ponosna, da sme pridelovati tako posebno sorto. In prav je, da si tudi ta sorta zasluži en takšen salon, ki je posvečen Tramincu, ki tudi nekako dviga in dela regijo bolj prepoznavno. Sveda smo veseli, vsi skupaj, da nam je uspelo pred 8 leti to idejo, ki je že nekaj časa tudi v nas uresničiti. In letos organiziramo že 8. salon Traminec. Če mogoče postrežen z nekaj številkami, v zadnjih 7 salonih nam je uspelo predstaviti preko 800 tramincev iz 8 držav. Mogoče se to za nekoga ne sliši veliko, ampak moram povedati, da imamo opravka z sorto, ki ne uspeva povsod. Potrebuje specifično lego, mikroklimo, teroar, to celoto, kot radi imenujemo, to področje. In dobri traminci rastejo res na enih specifičnih legah po svetu. Če izpostavim samo nekatere, Alzacija kot največja pridelovalka traminca, potem Južna Tirolska. In potem je že kar blizu pol ta naša regija skupaj z Radensko-Habsburškimi goricami, kot tudi z sosedno Avstrijo. In potem so še pa samo neke manjše mikro
lokacije na Hrvaškem, Slovaškem, v Švici in še kje. Teda je veliko dela vloženega v to, da zberemo vsako leto preko 100 tramincev. Tudi mislim, da smo s tem salonom nekako podrli ta stereotip, ki je veljal med ljudmi, ne samo v Sloveniji, tudi v naši regiji, da traminec je sladko vino, ga pijejo samo ženske, ampak mislim, da smo tudi s tem salonom dokazali, da je traminec veliko več, zdržuje tako mlade, starejše in se tudi odlično poda z izbrano kulinariko, o kateri bomo slišali še kasneje kaj več. Seveda obljubljamo vam, da in pa našim zvestim obiskovalcem salona, da bomo tudi letos izbrali več kot 100 tramincev. Mislim, da imamo krasno izhodišče. Za nami sta dva odlična letnika, večina tramincev bo verjetno letnika 2015. 2016 je bil tudi odličen letnik, vendar pa nekoliko prizadeti v nekaterih regijah z samo zmrzaljo, ampak kljub temu mislim, da bomo na salonu predstavili odlična vina teh dveh letnikov. Sigurno pa bodo tudi prisotna razna arhivska vina iz prejšnjih let, penine, razne zvesti, kiveji in še marsikaj. Tudi mislim, da bo prisotnih vsaj 8 držav na letošnjem salonu z svojimi traminci. V dogovoru smo tudi z kletjo iz Tramina, z njihovim glavnim enologom, ki sodeluje že vsa leta na salonih, da bomo na mali šoli vinskih okusov dodali še eno dodatno bistvo težo tej mali šoli, saj bi naj glavni enolog te kleti z mano vodil te delavnice male šole vinskih okusov. Organizatorji obljubljajo kulinarično razvajanje. Kar se tiče kulinarike, mislim, da nekako tako, kot je Norma že povedala in Danilo, je salon Traminec, ki je bil že zdavne, ne od nas, od drugih prepoznan kot en najboljših poslovno-družabnih, da ne bom rekel vinsko-kulinaričnih in umetniških dogodkov v tem koncu Slovenije, pa tudi širše, je seveda sestavljen iz vinskih zgodb, k katerim najboljše ustreza ob umetnosti tudi kulinarika. Nekako smo našteli v teh 7 letih do zdaj, se je na salonu Traminec predstavilo svojimi mojstrovinami blizu 100 slovenskih šefov in nam dokazali, da gredo traminci tako h krajinski klobasi, lendavskemu bograču, kot umetninam res najbolj priznanih slovenskih kuharjev. Takšnih, ki jih gledamo vsak dan v naših medijih, jih pa niso zaznali samo slovenski gostje, slovenski ljubitelji dobre hrane, ampak tudi najbolj priznana mednarodni mediji. Seveda je tokrat še posebej tudi na zdravilišču Radenci, da se na svojem prizorišču še toliko bolj izkažejo. Kar se vodiče salona Traminec, moram povedati še to, da smo vedno zelo ponosni in tudi tokrat, ko menjavamo to lokacijo, na vse sponzorje in prijatelje tega našega dogodka, se nas podpirajo že toliko let in nekako, ko pridemo do njih in ponovno zaprosimo za tisto pomoč, za ta naš dogodek, je to že tako samoumevno, da nas včasih kdo že malo prav z nasmeškom vpraša, zakaj se sploh hočem nekaj pogajati, če pa je normalno, da sodelujejo in nas podpirajo naprej. Torej, očitno delamo nekaj res dobrega, kar dokazujete tudi vi, mediji, z objavami o našem dogodku in pa z samim zanimanjem za naš dogodek. Tako da, se pravim, kot sem začel še enkrat, tudi končujem zelo na kratko z zahvalo, da tudi vi delate ta dogodek
takšen, ki je lahko v ponos celotni regiji. In to je tudi verjetno en od razlogov, da smo vedno bili že od vsega začetka izvani od marsikoga, ki si je želel salon Traminec, tudi kje drugje, da bi gostili z našimi zgodbami kje drugje. Tokrat pa smo nekako našli partnerje v zdravilišču Radeci, v skupini Sava in letos, kot vsi veste, gostimo naš salon Traminec, vse te tramince in vse odlične goste tukaj v Radencih. Župan občine poudarja, da je radenska občina prepoznana po izvirih mineralne vode in odličnih vinogradniških legah. V začetku bi se takoj zahvalil organizatorjem in čestito, da so to prireditev pripeljali v Radence, ker smo na to zelo ponosni. Radenska občina je pomembna po nekaterih stvari, od zdraviliškega turizma do turizma nasploh, je pa zelo bogata po izviri mineralne vode, na hribovitem predelu pa so odlične vinogradniške lege, ki spadajo, vse tako sem bral, med 5% najboljših vinogradniških leg v svetu. Vse tako smo čitali. To so Radgonsko-Kapelske gorice, kjer je doma tudi Traminec. Smatram, da je Traminec car med vine, ker s Tramincu se da dosegati najboljše vrhunske rezultate, najboljšo vino za pitje in ponosen sem, da bo to predstavitev dejansko tu v Radenci. Mislim, da bo kar precejšna števila prišlo eminentnih ljudi, ki do se to stvar ogledali, kar smatram, da je tudi zelo pomembno za Radence. Radenci so bili včasih turistični viser, ki danes več to niso, želeli pa bi se vrniti na ta pota nazaj. Upam, da bo nam uspelo z korakom po korak stopamo na to stvar in eden od teh korakov je tudi predstavitev Traminca v Radenci, salon Traminca, ki sem siguren, da bo zelo dobro uspelo. Tako da še enkrat hvala organizatorjem, da so se odločili za to zadevo. Mi pa v občini bomo zadevo, kar se koliko lahko tudi podprli. Direktorico hotelov zdravilišča Radenci veseli, da bo dogodek pri njih. Kot veste, zdravilišče Radenci zaznamujejo tri srca in naša zgodba zdravilišča Radenci se je začela daljnega leta 1833, ko je takratni študent medicine, kasneje balneolog, se pravi svoji srčni želji, da bi vest o Radenski Slatini spoznali še drugi leto ponesel v svet. Zelo kmalo je zdravilišče Radenci postalo seveda tudi znano zdravilišče za zdravljenje srčno-žilnih bolezni. Pred tremi leti smo zdravilišču Radenci obrnili prav posebno stran oziroma list zgodbe, treh src oziroma srčne zgodbe, kjer zelo radi rečemo oziroma opredelimo tudi naša tri srca. Prvo srce predstavlja našo tradicijo zdravljenja srčno-žilnih bolezni, drugo srce je srce naših zaposlenih in pa seveda tretjo srce je srčnost oziroma zvestoba naših gostov, ki seveda ostaje v temelj in pa vrednota našega delovanja. Na tak način seveda mi z našimi aktivnosti nagovarjamo vsa srca naših gostov, se pravi poslovnih partnerjev, prebivalcev v lokalnem okolju, dobaviteljev, gostov in seveda naših zaposlenih in se trudimo, da so naša srca vedno zdrava, zadovoljna, seveda vesela in pa na koncu tudi dobrodelna. Ker si poželimo, da bi naša srčna zgodba iz leta v leto seveda tudi se nadgrajevala in dobivala na svoji širini, nenehno k sodelovanju vabimo seveda tudi druge poslovne partnerje. In zelo veseli smo, da nam je v letošnjem letu na pobudo kluba Dišeči Traminec uspelo dogovoriti, da bomo osmi salon Traminec gostili ravno v zdravilišču Radenci. Eden izmed odločilnih dejavnikov, zakaj nas gosti obiskuje in nam zaupajo, je seveda naša zdravilna mineralna voda. Poleg tega pa seveda tudi odlična kulinarika in pa vrhunska, se pravi vrhunska vina ob spremljavi te hrane. Osnovno poslanstvo salona Traminec je predstavitev pomurske in podravske regije in ker je seveda sedež zdravilišča Radenci tudi v tej regiji, smo še posebej ponosni, da je ta salon Traminec ravno zdravilišču Radenci. Že danes se veselimo sodelovanja salonom Traminec in seveda na tem mestu obljubljamo tako vam, kot seveda vsem obiskovalcem, da bomo poskušali predstaviti našo kulinariko ob izbranih dišečih tramincih in pa izbrane glasbe, tako da bo res osmi salon Traminec vsem skupaj ostal v trajnem spominu. Tako so včeraj zdraviliščem Radenci ter županom občine podpisali pogodbo, ki potrjuje dogodek, na katerem bodo tudi letos poskrbeli za nagrade in ognjeni spektakel.